Docent dr. Matej Hriberšek, ste klasični filolog in eden naših najuglednejših prevajalcev iz latinščine in grščine. Za prevodna dela ste nedavno prejeli tudi Jermanovo nagrado, ki je bila prvič podeljena, imenovana pa je po filozofu in prevajalcu Franetu Jermanu. Strokovna javnost vas pozna po mnogih prevodih iz klasičnih jezikov, Akvinskega, Izokrata, Plutarha, Tacita, Galileja, Keplerja, Aristotela in drugih. Vam je bila omenjena nagrada dodeljena za dva prevoda, za 6 knjig enciklopedičnega naravoslovja rimskega polihistorja Plinija Starejšega in avtobiografsko kompilacijo barona Žige Herbersteina, ljubemu zanamstvu. Predno nekaj več spregovoriva o samih delih, želimo, da jo umestite v čas in prostor, kje in kdaj sta ustvarjala. S Plinijem Starejšim se selimo v obdobje prvega stoletja po Kristusu. To je torej prvo stoletje obdobje njegovega rojstva in njegove smrti. Njegova smrt je še posebej znana, kajti umrl je ob izbruhu Vezuva leta 79. Prav zaradi svoje znanstveno-raziskovalne žilice. Njegovo naravoslovje pa je nastajalo pravzaprav kar znaten del njegovega odraslega življenja. Gre pravzaprav za veliko kompilatorno delo z področja naravoslovja, ampak kot rečeno v njem nekaj več poznaje. Nastajalo je seveda na območju Italije. Pravzaprav je nastajalo v krogu njegove hiše, kjer je znanstveno in strokovno literaturo z področja naravoslovja prebiral, jo kompiliral in potem tudi zapisoval, bodi si sam, bodi si preko s pomočjo svojih tajnikov. Z Žigo Herbersteinom se poselimo 1500 let po časovni lestvici navzgor, v sredo 16. stoletja. Njegova avtobiografska kompilacija Ljubemu zanamstvu ali Grate posteritati je njegovo starostno delo, pravzaprav neke vrste njegova duhovna uporoka, ki jo je namenil svoji družini, svoji širši družini, namreč svojih neposrednih potomcev ni imel. Jo je pa zapustil oziroma napisal kot spomin na svoje uspehe, vojaške, diplomatske, osebne, kot spomin in kot opomin in hkrati spodbudo sorodnikom, da te njegove dosežke bodi si skušajo izenačiti ali celo preseči. Kako nam lahko pojasnite obe deli, naravoslovje Plinija Starejšega in seveda Ljubemu zanamstvu Žige Herbersteina? Kam jih umeščate? Med strokovna dela, lahkotnejša besedila, poetika, domnevam, da tole ni. Ne, pravzaprav bom rekel samo deloma. No, Plinijevo naravoslovje bi s sodobnimi bibliografskimi kriteriji umestili na mejo med znanstveno in strokovno literaturo. Kot rečeno, gre za izjemno obsežno kompilacijo obsega 37 knjig, v kateri je zbral, seveda zelo pregledno, tedanje vedenje o naravoslovju. To seveda ni bilo rezultat Plinijevega osebnega dela, v njegovega ukvarjanja z znanostjo, kajti ni bil znanstvenik, je bilo plod, kot smo že omenili, kompilacijskega branja in zbiranja materiala in to za tiste čase izjem ogromnega korpusa. Pri svojem delu se je opiral na več kot 470 različnih piscev, bodi si latinskih, večinoma pa seveda grških. No in tako je nastalo teh 37 knjig, in njegova enciklopedija je pravzaprav tista enciklopedija, ki je edina preživela skozi vso antiko, ostala aktualna
skozi v srednji vek. Dokaz za to so tudi, je tudi ogromno število prepisov, v katerih je delo ohranjeno in potem je ostala pravzaprav aktualna vse do rojstva sodobnih znanosti v novem veku. Nekakšno, potem je za nekaj časa zanimanje za to delo zamrlo, ponovno pa se je obudilo v 20. stoletju, ko pa so se posamezne stroke začele vse bolj zanimati tudi za svojo zgodovino. In tako je pravzaprav Plini v prevajanje, raziskovanje Plinija pravzaprav šele v drugi polovici 20. stoletja spet doživelo svoj razcvet. Če pa pogledamo Herbersteinovo delo, Herbersteinovo delo je pa pravzaprav mešanica pesniškega in proznega dela. Prvi del, pravzaprav prva tretjina, je napisana v prozi in to avtor te prve tretjine je res sam Žiga Herberstein. Gre pa za sumaren zgodovinski popis, tako analitični popis po letih, v katerem predstavlja svoje življenje, svojo diplomatsko kariero, svoje diplomatske misije, vojaške uspehe in drugo. V drugem delu, dve tretjini dela, pa so zbrane slavilne pesnitve, ki so jih drugi avtori pisali Herbersteina na čast. To so bili pa njegovi stanovski kolegi, diplomati, potem njegovi štipendisti, varovanci, znanci, prijatelji in gre za, torej vse te pesnitve obsegajo cirka 1800 verzov, gre pa samo za del pesnitev, ki so jih pisali njemu na čast, tiste najbolj eminentne, in ko je Herberstein svoje delo izdajal, se je odločil, da bo te pesnitve vključil za to, da pokaže seveda tudi svoj pomen, kot so ga videli drugi, njegovi sodobniki. Zakaj še to morda, zakaj je to delo pisano v latinščini? To ni bilo naključje, kajti če bi bilo napisano v nemščini, bi bilo dosegljivo samo tedanjemu nemško govorečemu bralstvu, se pravi na ozemlju Avstrije in Nemčije. S tem, ko ga je napisal v latinščini, je postalo dostopno celotnemu evropskemu prostoru. Plini piše v zgodni latinščini in kot ste rekli, njegov jezik ni bogat. Gre bolj za suhoparnost v izrazu. Zanima me, kakšne težave to povzroča prevajalcu? Konec koncev je komisija, ki vam je dodelila nagrado, poudarila, da je vaš prevod Slovencem lažje berljiv. Kako ste se spopadali s tem? Plini se verjetno že sam zavedal, kakšnega ogromnega korpusa se loteva in tudi svoj jezik, svoj slog je prilagodil temu na ta način, da je želel čim več povedati v čim manj besedah. Kar pomeni, da je jezik zelo zgoščen, zelo pregnanten in seveda temu primerno zelo zahteven. In gotovo je bil zahteven že za antičnega bralca, če že ne bi bil zaradi drugega, že zato, ker vključuje ogromno grških tujk, grškega strokovnega izrazja, ki tedanjemu navadnemu bralcu gotovo niso bili domači. Kaj pa pomeni to za prevajalca? Predstavljajte si, takole bom rekel, slogovno, če gledamo to delo, zamislite si, da berete danes neko sodobno enciklopedijo, v kateri je ogromna količina okrajšav, marsikaj je povedano zelo na kratko, zelo zgoščeno, mestoma celo suhoparno. In ko dobiš predse tako delo, seveda prvo vprašanje, ki se ti zastavi, ali ta slog poustvariti in ostati popolnoma zvest izvirniku in avtorju, ali pa to približati bralcu. In smisel prevajanja tovrstne literature nasploh je, da seveda mora biti delo berljivo in razumljivo bralcu. Na račun tega, kaj se zgodi oziroma kaj to prinese za posledico, prinese to, da je prevod cirka za eno tretjino
če gledamo obseg, daljši kot izvirnik. Kajti toliko je stvari, ki jih pravzaprav mi ne moremo tako zgoščeno izraziti, kot si lahko to privošči nek pisec v latinščini, da je rezultat takšen. Tako kot ste rekli, ste se pri Žigi Herbertsteinu preselili 1500 let po Pribicino vzgor. Ne? Gotovo je tudi, in vem, da pri tem prevodu niste imeli na voljo nobenih drugih prevodov ali pa komentarjev drugih jezikov, drugih jezikih, s čimer bi si lahko pomagali. Pa me zanima, kaj taka recimo časovna dimenzija pomeni tudi za prevajalca. Če je Plini pisal v stari latinščini, ne? Jezik sam, dobro, latinščina ostaja latinščina, tukaj bom rekel, kakšnih posebnih razlik ni, ampak ko se naenkrat pomakneš po časovni premici za 1500 let naprej, pa tako, preseliš se v popolnoma nov kulturni prostor. V popolnoma drug način razmišljanja, v popolnoma drugo kulturo, družbo, okolje in seveda temu primerno moraš začeti razmišljati kot prevajalec tudi sam. Upoštevati je seveda treba tudi sam namen dela. Plini piše recimo, če dam čisto konkreten primer, Plini piše za nekega intelektualca, ki se želi poglobiti v naravoslovje. Besedilo je znanstveno, besedilo govori o področjih naravoslovja. Medtem, ko pa beremo Herbertsteina, moramo povedati, da imamo tu seveda znova intelektualca pred sabo, ki pa želi, sicer zelo skromno, ampak vendarle povzdigniti sebe, prikazati svoj pomen in temu primerno tudi posega po različnih prijemih, ki jih mora prevajalec tudi upoštevati. Recimo, marsikaj pove zelo, tako kot je bil sam, diplomatsko, zavito, prikrito. Marsičesa pravzaprav niti ne pove, pa moraš vedeti, če hočeš njegovo besedilo pravilno razumeti. Kar nekaj časa in energije je potrebno vložiti tudi v to, da pravzaprav ugotoviš, zakaj se je odločil za izbor točno teh dogodkov, ki jih bo predstavil, opisal, točno teh diplomatskih misij, zakaj je vključil točno te pesnitve, ki so. Skratka, vprašanj iz neznank je kar veliko in prav pri Herbertsteinu je bilo to zahtevno toliko bolj, ker je ta prevod pravzaprav prvi prevod sploh. Delo ni bilo, vsaj po mojem dosedanjem vedenju, prevedeno še v noben tu jezik in to te kot prevajalca postavlja pred zahtevno nalogo. Prav tako pa tudi kot komentatorja, kajti v tovrstnem delu je seveda na stotine zgodovinskih dejstev predstavljenih bolj ali manj prikrito, ki jih je treba razvozlati, pravilno vrednotiti in tudi predstaviti. In to te postavlja seveda pred zahtevno nalogo in ti daje kar odgovornost pred strokovno javnostjo. Tako pri Pliniju kot pri Herbertsteinu ste prevode opremili z obsežnimi komentarji. Je to potrebno? Kakšen namen imajo ti komentarji? Prepustiti bralca pri delu, kot je recimo Plinijevo naravoslovje, samemu, da se sam ukvarja z iskanjem podatkov reali, to je sicer, bom rekel, najlažja pot, ampak bi bilo predvsej neodgovorno do bralstva. Preprosto zato že Plini sam v uvodu omeni, da njegovo naravoslovje vključuje več kot 33.000 dejstev. In v teh 33.000 se pravi gre za opise, bodi si posameznih fenomenov, krajev, ljudi, dogodkov in tako naprej, ampak v teh 33.000 dejstvih se skriva še 5-6 toliko dodatnih poddejstev in velikokrat gre za stvari, ki so manj znane, velikokrat potem recimo za aluzije na druge antične pisce.
In to je v končni fazi nanese to takšen preplet, eno takšno mrežo podatkov, da je potem padla odločitev, da je vendarle, da si to vrstno delo zasluži en obsežen komentar. In po vzoru novejših, torej sodobnih prevajalcev, sem se odločil za obsežnejši komentar, ne, če upoštevamo dejstvo, da komentar po obsegu dvakrat presega izvirnik. Ampak, kot se je izkazalo v končni fazi, je bilo to edino pravilno. Če vam dam samo primer, Plini v teh v knjigah o geografiji omenja recimo več kot 10 različnih mest z imenom Aleksandrija, več kot 14 mest z imenom Antiohija. In dobro je za bralca, ko bere recimo ali ko za nekega zahtevnejšega uporabnika, ko vzame takšno delo v roke, da ima na voljo tudi osnovni podatek, za katero lokacijo gre, za katero mesto, da se stvari ne zamešajo in da pravilno razume to. Rekla sem, da ste klasični filolog in prevajate iz stare grščine in latinščine. Zanje pa, kot pravimo, sta mrtva jezika. Profesor Hriberšek, kakšna je razlika prevajalca iz teh jezikov oziroma od prevodov tako imenovanih živih jezikov? Začel bom s prvo razliko. Prva razlika je seveda v tempu prevajanja. Pred časom sva se s kolegico, ki je tudi prevajalka, ampak iz sodobnih jezikov, čisto po naključju pogovarjala in besede nanesla tudi na tempo prevajanja, no, in je rekla, da recimo ob boljših dneh lahko prevede tudi do 15 strani na dan. Zelo je bila začudena, ko sem je povedal, da lahko recimo besedilo, kot je Plini, ob boljših dneh prevedem do maksimalno do 3 strani na dan. Ne? Kar pomeni recimo 5-krat manj kot v njenem primeru. To je prva stvar. Ne? Ta tempo prevajanja iz klasičnih jezikov gre zelo počasi, seveda odvisno tudi od besedila, ampak če govoriva konkretno o Pliniju, tu je 3 strani na dan je bila zgornja meja. To pa prav zaradi številnih stvari, ki se skrivajo za besedilom. Ne. Prvič znanstveno besedilo, ogromno podatkov, ogromno iskanja, primerjav, potem iskanja po različnih slovarjih. Včasih se zgodi, da pregledaš 6-7 merodajnih slovarjev, pa ne najdeš prave rešitve. Ne? Ali skratka, veliko, veliko zamudnega dela je pri tem. No in ti prevodi, ki se jih vi lotevate, vedno zahtevajo ogromno znanje, neke discipline, potrpljenja. Pa mi zanima, kako se spopadate s tem? Z leti oziroma z različnimi projekti se pravzaprav naučiš spopadati z različnimi prevodi oziroma z različnimi tipi besedil. Izučite, da nikoli, vsaj mene osebno je izučilo, da nikoli več ne bom ponovil svojih začetniških napak in to je recimo, da vzameš besedilo v roke in začneš delo. Vsak prevod je treba najprej temeljito preučiti. To je pri prevodih iz klasičnih jezikov olajšano do te mere, da je pravzaprav že skoraj vse prevedeno. Tako da literatura je na voljo, tuji prevodi so na voljo in najprej se posvetiš temu, da se z delom temeljito seznaniš, da se seznaniš s časom, katerim je nastalo, z avtorjem, z gradbo besedila, s posebnostmi besedila in se potem lotiš. Recimo besedila, kot je pa Herberstein, ne, seveda terja vse to, kar smo ravno kar omenila, ima pa še, bom rekel, nek dodatni izziv, to pa je, da imaš pred seboj delo, ki se ga ni lotil še nihče, s katerim se ni poglobljeno ukvarjal še nihče in tam potem pa ima ta tvoje znanje in pa po svoje tudi domišljija in
domiselnost, mesto ima tudi domiselnost, svojo prosto pot. No, vse, kar ste povedali o svojem delu in pa o prevodih, zato daje vtis, da bi moral oziroma lahko pa tudi, da ima, da obstaja nek širši nacionalni interes za prevajanje, izdajanje takih del. Da, tako da taka temeljna klasična dela ljudje prebirajo v, recimo v slovenščini. Kako pa je s tem pri nas? Če bi govoril o nacionalnem interesu pri nas, bi lahko govoril pravzaprav bolj v omejenem obsegu. Čeprav moram reči, da recimo v zadnjih 20 letih smo priče enemu izjemnemu porastu prevajanja iz klasičnih jezikov, to je treba priznati. Pravzaprav tudi, ko gledamo te bibliografska poročila, je pravzaprav prevajanje iz klasičnih jezikov edino področje, ki je vse skozi v porastu. Čemu tudi botruje dejstvo, da je vse več filologov in vse več takšnih, ki se ukvarjajo s prevajanjem. Kar zadeva nacionalni interes, tukaj sicer precej zaostajamo za marsikatero evropsko državo. Namreč dela večinoma izhajajo zelo raztreseno pri različnih založbah. Recimo v tujini je običajno tako, da izhaja velikokrat tako, ne običajno, ampak velikokrat tako, da dela izhajajo v načrtno, v zbirkah, sistematično in da založbe seveda za to tudi sistematično poskrbijo. Zdaj pri nas so seveda razmere vsaj trenutno ne, takšne kot so gospodarske in se lahko na opremo na to vrsten pristop samo deloma, ampak moram pa reči, no, hvala Bogu, da interes obstaja in tudi vrednost del bodisi iz antike, tudi srednjega veka je še prepoznana v marsikateri instituciji in se še vedno jih da lansirati. Profesor Hriberšek, kaj menite, zakaj je za današnjega intelektualca dobro poznavanje latinščine in tudi grščine? Namreč pri javnih govorcih tu in tam zasledimo citate iz latinščine, pa me zanima, je to dobrodošlo in kako vi ocenjujete tako potezo? Po mojem poznavanju tovrstnih javnih nastopov in uporabe latinščine me včasih kar malo bridko spreleti, ko poslušam tovrstne govorce. Pravzaprav v večini primerov danes takšna citiranja spadajo nekoliko smešno. In tudi opažam, da večina ljudi to vrednoti kot nekakšen kvazi intelektualizem. Pokazati neko svoje znanje. Nekaj je res, ne, in latinščina in grščina sta zelo bogati s številnimi modrimi mislimi, ki so se usidrale tradicionalno tudi v drugih evropskih jezikih in kulturah, ampak osebno bi se temu raje izognil, še zlasti zato, ker pogosto govorce slišimo, da napačno navajajo, napačno naglašujejo, ali kaj podobnega. Najbolj boleče pa je, da včasih citirajo stvari, ki so vsebinsko popolnoma neustrezne, tudi če je misel dobra. Drugi del vprašanja pa se nanaša na pomen obeh klasičnih jezikov. Takole bom dejal, danes se je sicer občutek za to, da sta oba klasična jezika, recimo, da je znanje obeh klasičnih jezikov nujen ali pa zelo dobrodošel del nabora, izobrazbenega nabora intelektualca, se je precej izgubil. Je pa bil pravzaprav desetletja zelo živ, dokler so bile žive klasične gimnazije. In v
tem obdobju sta bila oba jezika v šolskem sistemu zelo močno prisotna do te mere, da sta včasih obsegala tudi do 48 ali celo 50% nabora oziroma urnika. Kar pomeni, da je bila polovica, skoraj polovica pouka posvečena samo tema dvema predmetoma. Pa bi kdo pomislil in rekel, zakaj neki. Zanimivo je to, da se pravzaprav o tem, zakaj, zelo malo govori. Ne. Govori se sicer o izobrazbeni vrednosti obeh jezikov, ampak ne govori pa se o tem, da sta bila oba jezika namenjena tudi selekciji. In zato sta poznaje, recimo, postala zelo nedobrodošla. Kaj pomeni selekcija? Tisti, ki je prestal ta latinski in potem še grški dril, je bil sposoben potem, je bil vsekakor primeren material za študij na univerzi. In kot takega ga je tudi tretiral šolski sistem. Danes so merila drugačna, pristopi drugačni, da bi pa oba jezika nastopala v tej vlogi, pa sploh ni za pomisliti. Veste, kaj zanima me en primer, ki sem ga pred nedavnim slišala, ko so diplomanta latinščine z veseljem sprejeli v raziskovalno skupino, ki se ukvarja z informacijsko tehnologijo. Vas to preseneča ali kako bi vi to razložili? Pravzaprav me ne preseneča. Kaj ti? Smo sicer majhen oddelek. Ampak lahko se pa pohvalimo s tem, da pravzaprav so redki oddelki, jezikovni oddelki, ki svoje študente, bom rekel, tako jezikovno usposobijo, pa s tem ne mislim kritizirati dela drugih. Hočem reči, da študente pri nas se, bom rekel, tako poglabljajo v jezik, so s tem svojim znanjem, s poglabljanjem v slovnico. Tudi nekatera področja slovnice, ki so recimo v marsikaterem jeziku spregledana, celo v slovenščini, recimo sklonoslovje, se tako posvečajo temu, tako seciramo skupaj besedila, tako iščemo nijanse prevodov, pomenov, vsega, kar se skriva v besedilu in morda za njim, da so pravzaprav dragoceni sodelavci lahko tudi pri tovrstnem delu, kjer gre za računalniško obdelavo podatkov, kajti s podatki so sposobni operirati vrhunsko. No, pred mnogimi, mnogimi desetletji je bila ideal takratnega sodobnega človeka, ne? Dobra humanistična izobrazba. Ne? Danes se je ta fokus premestil na neko drug ideal dobre izobrazbe. Kako bi vi to pojasnili? Ker ste pa humanist, ne? Ja, ta ideja humanistične izobrazbe, kot jo sam razumem, to je pravzaprav izobrazba, kot je bila definirana že v antiki, že pri Izokratu, se pravi že v 5. stoletju pred Kristusom, ki je to izobrazbo poimenoval enciklopaideja. Se pravi, temu bi danes rekli enciklopedična izobrazba. Mislim, da se je danes se je pa zelo izgubil fokus za to, kaj pa v to enciklopedično izobrazbo sodi. Enciklopedična izobrazba ne pomeni, da imaš ti brezštevilen nabor različnih področij predmetov, ki jih želiš učencu posredovati, ampak enciklopedična izobrazba, recimo bomo rekla tudi humanistična, pomeni, da znaš ti določiti, kaj je za nekoga, ki se bo posvetil študiju, bistveno. In se tukaj me bo morda kdo imel za hvalitelja starih časov, ampak prav ta, recimo gimnazija, je imela ta fokus jasen. Učenec se posveti jezikom, posveti se materinščini, posveti se zgodovini, zemljepisu,
Tisti, ki ga zanimajo bolj naravoslovne stvari, se odloči ne za gimnazijo, ampak realko. In tako imamo pravzaprav pokriti dve področji. Ne? In tako ena kot druga smer oziroma šola sta imeli nek nabor, nek osnovni nabor, ki ni bil širok. Ne? Ker so vedeli, to nujno potrebujejo, z vsem ostalim se lahko ukvarjajo sami, lahko se ukvarjajo znotraj nekih dejavnosti ali pa jim bo to posredovano na višjem študiju. In recimo to, tako bi lahko pravzaprav definiral to. Še tole, katera klasična dela bi bilo smiselno ali potrebno prevesti še v slovenščino? Kaj razmišljate o tem, se boste česa lotili? Želja je veliko, časa je malo. Vsekakor imamo nabor, ker znaten nabor piscev, ki bi pravzaprav s časoma morali dobiti. Začel bom takole, začel bom recimo z najpomembnejšimi. Zelo zaželeno bi bilo imeti celotnega Aristotela v prevodu. Zgodovinarje. Dobro, dramatike imamo večino, če ne že skoraj vse prevedene. Zgodovinarje, marsikaterega od antičnih zgodovinarjev, tako grških kot rimskih, bi veljalo tudi na novo prevesti. Ne. Potem veljalo bi se ukvarjati tudi z deli, ki so dan danes, ki so večini pravzaprav neznana ali pa ob teh eminentnejših literarnih zvrstih ostajajo v ozadju. Ne. Recimo, in govorim zlasti o znanstvenih, strokovnih delih, recimo dela s področja medicine, Hipokratov korpus, dela o medicini, dela o farmaciji, dela o botaniki, dela o antični geografiji, potem o zvezdoznanstvu, zvezdoslovju, se pravi astronomija. Da ne govorimo potem seveda o poznoantičnih delih, o krščanskih piscih. Tukaj je še dela in avtorjev ogromno. Sploh pa je pri nas podhranjeno področje prevajanja srednjega veka in pa recimo novoveške latinitete, kamor sodi recimo Herberstein. Imamo ogromno piscev, recimo, ki so izhajali iz našega prostora in so pisali v latinščini. Imamo pisce, ki sicer niso, ne izhajajo z našega prostora, pa pišejo v naših krajih. Ne. Da ne govorim recimo o bizantinski književnosti in ustvarjalnosti, ki je prav tako ogromna. Ne. Skratka, dela je še ogromno in še čaka na prevajalce. Še čaka na prevajalce, ampak vseeno me še zanima, ker ste omenili Aristotela, ne, in ja. Recimo tega so ne vem, poznavanje današnjih strokovnjakov, znanstvenikov, recimo teh klasičnih del, ste mi dejali, da bi bilo koristno, če bi sodobni ekonomisti poznali Aristotelovo politiko. Zakaj je to? Aristotel v svoji politiki predstavlja svojo politično vizijo, enega zelo, pravzaprav, če gledamo, ene zelo majhne politične entitete, ne, grške polis. In jo skuša pravzaprav z različnih vidikov orisati njeno delovanje, vzpostaviti nek sistem, po katerem bi ta entiteta kar najbolje funkcionirala. In če odštejemo zdaj tisto, bom rekel, strogo strokovne orise, pristope, opise različnih tipov oblasti, navrže v svojem delu toliko zanimivih misli in podatkov, in to pa je recimo nekaj, kar bi pa kdaj veljalo citirati. Tudi za primer vam lahko dam, ko opisuje Aristotel, to sicer ne v politiki, ampak v retoriki, recimo opisuje različne tipe značajev. Med drugim tudi opiše značaj bogataša. In mislim, da bi se marsikdo zamislil ob dejstvu, ko Aristotel pravi, in zlasti imam v mislih sodobno tajkunstvo, ne, Aristotel pravi, biti novopečeni bogataš. Pomeni ne biti previdno poučen o tem, kako izrabljati svoje bogastvo. Če bi si, marsikateri ekonomist, bi si to lahko zapisal mogoče na prvo stran
kakšne svoje beležnice, pa kdaj pogledal.